Torej, spoštovani, spoštovana publika, lepo vas pozdravljam v imenu Fakultete za poslovne vede pri Katoliškem inštitutu na našem 14. Na našem 14. večeru oziroma popodnevu I3, na katerem razpravljamo o inovativnosti, interdisciplinarnosti in pa internacionalnosti. In danes med nami pozdravljam 3 goste, dr. Franceta Arharja, dr. Borisa Pleskoviča in magistra Aleksa Kajzerja iz Čila. Naslov današnje okrogle mize je: zakaj vmešavanje države v gospodarstvo ne deluje. Dovolil si bom en komentar na današnje dogodke, kjer seveda država spet znova in znova dokazuje, da ni dorasla upravljanja gospodarskih družb, v katerih ima torej svojo lastniško vlogo. Ne samo, da tega ne dela tako, kot je treba, takrat, kadar ima glasovalne pravice, celo takrat, kadar glasovalnih pravic nima, s svojim strojem in vplivom vpliva na ostale delničarje, da glasujejo v njeno korist. Tako da mislim, da je sam naslov današnjega in pa teme na ta način več kot aktualen, predvsem v tem delu, ko se bo moderator tega večera, gospod Mark Boris Andrijanič, za gosti dotaknil, torej, kakšne države si želimo, ko bodo govorili gostje o umiku iz gospodarstva in pa odgovornih posameznikih. Saj tako kot lahko vidimo v družbi, torej neodvisni posamezniki niso cenjeni in zato tak večer, oziroma tak popoldne, kot se ga danes udeležili in razpravili bomo res o zanimivi temi, kaže na to, da vam torej ni vse eno za prihodnost Slovenije. Najlepša hvala, dr. Andoljšek. Naj vas prav prisrčno pozdravim in vam izrečem dobrodošlico tudi v imenu Inštituta Karantanija. Še posebej mi je v čas, da sedim s tako uglednimi sogovorniki za to govorniško mizo in kljub temu, da vsaj 2 izmed 3 imen že odlično poznate, si bom dovolil nekaj stavkov vsakemu izmed naših govorcev. Dr. France Arhar je direktor Združenja Bank Slovenije, odličen bančnik, prvi guverner Banke Slovenije, to funkcijo je upravljal kar 10 let. Bil je tudi nagrajen z najvišjim odlikovanjem Republike Slovenije za izjemen prispevek k vzpostavljanju monetarnega sistema naše države. Preden je nastopil funkcijo direktorja Združenja Bank Slovenije, je bil prvi človek ene največjih tujih bančnih skupin pri nas, Unikredita. Dr. Arhar je tudi napisal spremno besedo knjigi, ki ji posvečamo današnji večer in ki se je bomo, to sem prepričan, v današnjem pogovoru marsikdaj dotaknili. Dr. Arhar, dobrodošli med nami in hvala lepa za udeležbo. Hvala vam. Dr. Boris Pleskovič prav tako ni neznan obraz v našem bančnem svetu. Nasprotno, je eden izmed najbolj uveljavljenih slovenskih finančnikov v svetu. Študiral je na prestižnih univerzah Massachusetts Institute of Technology in Harvardu. Opravljal pa je najrazličnejše pomembne funkcije znotraj Svetovne banke kar 30 let. Danes je predsednik Svetovnega slovenskega kongresa in pravzaprav naš gostitelj. Dr. Pleskovič, dobrodošli med nami in hvala lepa za gostoljubje. Prav tako mi je v izjemno veselje, da lahko v naši sredi pozdravim tudi mladega čilenskega intelektualca Aksela Kajzerja, ki je avtor knjige, o kateri sem prej govoril, ki nosi naslov Pot v propad. Kako so vlade in centralne banke uničile svet in zakaj najhujše šele prihaja. Da ne bomo tako negativni, si bomo privoščili sem pa tja tudi kakšno optimistično misel o naši prihodnosti, moram pa priznati, da me
Axel preseneča svojo izjemno prodornostjo in svojimi neverjetnimi dosežki pri zgolj 31 letih. Axel je pravnik po izobrazbi, ki pa končuje doktorat na prestižnem nemškem Heidelbergu. Je avtor več kot 3 knjig in dobitnik velikega števila nagrad, tako mednarodnih kot čilenskih. Odlikoval se je kot eden najvidnejših, če ne celo najvidnejši intelektualec svoje generacije v svoji veliki južnoameriški državi. Leta 2012 pa je svoje poslanstvo prenesel na še višjo raven in postal direktor Fundación para el Progreso, to je think tank, ki širi ideje svobodnega posameznika in svobodne družbe, sedežem v Santiago. Mr. Axel, it's great having you here. Welcome and thank you for coming. Thank you. No, naj povem za uvod, da je dr. Arhar o knjigi, ki jo držim v rokah, danes napisal naslednje. Pred seboj imamo torej knjigo, ki bi jo morali brati, o njej razmišljati in argumentirano razpravljati v najrazličnejših okoljih. Ko pa sem prej obljubil, da ne bomo povsem negativni, predlagam, da začnemo današnji pogovor z otvoritvenim citatom te knjige, ki je citat Benjamina Franklina, velikega Američana, in pravi, pot do bogatstva je odvisna samo od 2 besed, podjetnosti in varčnosti. Danes se bomo, kot je povedal že dr. Andoljšek, pogovarjali o tem, kakšno državo potrebujemo. Je to vitka država s svobodnimi posamezniki in omejeno oblastjo, ali pa vsemogočna ter vseprisotna država, ki nam kuka v spalnice? Ali potrebujemo državo enakih izhodiščnih možnosti, ali pa državo prisiljene enakosti? In konec koncev, ali je država svobodnega trga tisto, kar si želimo, ali pa smo zadovoljni z današnjo intervencionistično veliko in močno državo. Začeli bomo s predstavitvijo knjige, ki jo bo podal njen avtor. Prevajal vam bom v slovenščino to, kar govori. Nadaljevali pa bomo z globalno perspektivo, se pravi, lotili se bomo resničnih vzrokov trenutne velike gospodarske krize, nato se bomo preselili domov v Evropo in na koncu še v naš pravi dom Slovenijo. Skratka, želimo obdelati čim širši spekter velikih izzivov, na koncu pa boste seveda debato lahko vso usmerjali tudi svojimi vprašanji in razmisleki. Še enkrat hvala, da ste se v takem številu udeležili današnjega, to sem pripričan, na vse prijetnega večera. Sedaj pa dajem besedo magistru Axelu Kaiserju. The floor is yours. Thank you, Axel. Thank you, Mark. I agree with everything you said. Well, first of all, thank you, Karantania Institute, for this very nice invitation. And I didn't know much about Slovenia until I came here. I knew that Slovenia was famous for the beautiful women, but I didn't know that the city was also so pretty. So I'm really impressed by the beauty of the city. And thank you all for being here as well today. And I will try to be as brief and clear as possible in explaining the central argument of my book. You want to translate that or should I? Magister Kaiser se vsem zahvaljuje, da smo tukaj z njim, navdušeni nad Slovenijo, lepoto naše dežele in naših predstavnic nežnejšega spola in bo zelo na kratko predstavil glavno poanto knjige Pot v propad. So the reason why I wrote this book is because I was following the financial crisis and the common rhetoric and the common discourse you see in the media about what happened in 2008 was that capitalism had failed and that the free market had caused this huge economic downturn and this huge crisis. Podrobno sem spremljal komentiranje medijev v zvezi z
sedanjo finančno gospodarsko krizo že v letu 2008. In takrat so mediji in javnomnenjski voditelji enoznačno okrivili kapitalizem in proste trge za glavni vzrok nastanka velike krize. So I started doing a research, an investigation about if this was true or not. And what I found was that there was basically no role of the free market in causing this huge financial crisis, but it was basically the result of interventionism by government, even if this is hard to believe. Iz velike radovednosti sem se lotil raziskovanja in ugotovil, da institucije svobodnega trga in kapitalizma dejansko do te krize, in to je za marsikoga presenetljivo, niso pripeljale. Nasprotno, prav intervencionizem držav in centralnih bank je potrval nastanku največje krize do zdaj. So there were basically two sources of interventionism which caused this problem. One was government official policy for people in the United States to get houses and buy houses they could not afford with government subsidies. Dva glavna razloga sta zanjo. Prvi odraz intervencionizma je bila ameriška stanovanjska politika, ki je dejansko omogočala vsakomur, da pride do lastne nepremičnine. The other source was the central bank, the Federal Reserve in the United States, which kept interest rates. Po drugi strani pa je ameriška centralna banka predolgo puščala obrestno mero prenizko in s tem omogočala ogromen dotok likvidnosti na trge in nastanek velikega nepremičninskega balona. So in the book you can read all the documents and the analysis and all the evidence to support these claims. These are not my ideas. I think there is strong evidence to explain how this worked. And I would argue even that nowadays it's the consensus among economists, mainstream economists, that the government and the central bank did play a big role in creating the financial crisis. V tej knjigi najdete analize in raziskave, ki to tezo potrjujejo. In dejansko so danes vsi uglednejši ekonomisti soglasni, ko gre za glavne vzroke nastanka te krize, da ji botrujeta oziroma da sta ji botrovala prav ameriška vladna politika in pa politika ameriške centralne banke. And of course there is also a second problem, which was the relationship between Wall Street and government in the United States. It is a sort of, I would argue, a sort of crony capitalist system in which Wall Street has too much influence on the Secretary of the Treasury and on the Federal Reserve. So they benefited from this whole process to some extent, some of them, but in the end, we saw what happened. The whole system collapsed. Pomemben problem, ki ga je treba izpostaviti, je bila tudi prepletenost Wall Streeta, se pravi finančnega sveta, z vlado, ki je rodila, to besedo poznamo še od doktorja Egona Zakrajška, pajdaški kapitalizem, ki je v končni fazi privedel do propada ameriškega finančnega sistema. Se pravi, prav ta nevarna navezanost kapitala in politike je dejansko na koncu potrovala velikemu zlomu. But let me be clear with one thing. That is not free market. Getting special privileges from government is not capitalism. Capitalism is free competition without support from government. And if you make mistakes, you have to pay the cost for your mistakes and no one should bail you out. To pa ni stvar kapitalizma ali svobodnega trga. Posebni privilegiji, prednosti in tako naprej niso odraz svobodnega trga. Državni privilegiji, seveda, oziroma posebno obravnavanje določenih skupin strani države. And also let me be clear, it's not all investment bankers, not all bankers in the system. There was a couple, not a couple, but many banks that were large enough and others that had big problems, but not all banks were bankrupt and not all banks were necessarily involved in this incestuous relationship with government. Niso pa vsi krivi. Veliko
velikih bank je delovalo normalno in niso bile upletene v te povezave in se tudi niso soočile s tako velikimi težavami. So I will finish with this because you can read everything in the book, so there is no point in me repeating everything that is in the book, but let me finish with one final conclusion. It is very important that all the people in the world understand why we are now in a big mess. If we don't understand how this disaster was created, if we don't have intellectual clarity about it, we will have the wrong diagnosis. And if we have the wrong diagnosis, we will ask for the wrong medicine. And if we ask for the wrong medicine, then we will make things worse. Enostavno ljudje moramo razumeti, kaj je resnica in kaj je v resnici privedlo do te krize. Ker če bomo postavili napačno diagnozo te krize, ne bomo znali zdraviti in se nam obeta najbrž kmalo kakšna nova. So, well, it is a little bit difficult when you are with this kind of translation, but I finally say, read the book. I think it's a good source of information for people who have interest in knowing what happened. I took a lot of time doing the research, and maybe it will contribute to clarify some doubts you might have about this. But don't believe everything the press says, and it's important to do research on your own and come to your own conclusions. Preberite knjigo, ki je šla mimo grede strani založbe Karantanija oziroma inštituta Karantanija in založbe Učila. Pa ne samo berite, tudi kupite jo mimo grede. No, ampak to, kar je želo Aksel na koncu poudariti, je pa to. Bodite kritični in analitični. Poskušajte razumeti in ne verjemite vsega, kar vam ponujejo mediji in drugi. Skratka, poskušajte te velike težave zaobjeti z lastnim razumom in sami pridite do dna. In po moje izkušnji te knjige vam bo ta knjižnica pri tem v veliko pomoč. How you say thank you in Slovenian? Hvala lepa. Hvala lepa? Hvala lepa. Perfect. Če ostanemo še za trenutek pri globalni gospodarski krizi in njenih vzrokih in pravih zdravilih za njo, kot se je na koncu izrazil Aksel. Gospoda, kakšno je vajno mnenje vsem skupaj? Kaj je v resnici privedlo do velike krize? Kaj je prava diagnoza in kakšni so ukrepi, s katerimi jo lahko pozdravimo, kar jo je še ostalo v Evropi še precej, predvsem pa s katerimi lahko preprečimo nadaljne krize? Doktor Arhar, izvolite. Ja, še enkrat iskrena hvala organizatorjem za povabilo v tako imenitno sredino. Iz tega mesta bi se zahvalil tudi gospodu profesor dr. Štormu, ki me je animiral, da bi napisal eno misel k tej knjigi. Moram reči, da naslov, ki sem ga jaz dobil, je bil takle, a ne? Ne pot v prepad, ampak intervencionizem in revščina v obdobju velike svetovne krize 1929 in 2008. Ne. Tako da pot v prepad je eden od podnaslovov. Podobno, kot če je kdo od vas bral Paula Krugmana na temo Ustavimo to krizo takoj, pa ima en podnaslov Ponoreli bankiri, ne, noter. Za drugimi besedami, jaz se strinjam se z avtorjem na koncu, ker tukaj ni nobene vrednostne sodbe se z moje strani. In vsak ima svoje. Ampak knjiga je prav gotovo zanimiva na eni strani zaradi dejstev, ki so se zgodila v zgodovini. In je dobro, da zopet obnoviš nekaj, kar si že vedel, nekaj, kar nisi vedel, ker so ti zgodovinski podatki zelo prepričljivi, seveda. Kar vemo iz dnevnega življenja. Ja, dejstva so pomembna. Ali finančna, ali o naravnih katastrofah, ampak v življenju je tako, če jo sam doživiš in naravno katastrofo in krizo,
boš zadeve drugače razumel. Boš drugače tudi obravnaval, analiziral. Ti bo ta šola spoznanja ostala nepozabna. O veliki krizi smo marsikaj brali, tako kot recimo o velikih katastrofah. Ampak če se tebe osebno ne dotakne, imaš drugačno vrednostno sodbo in si tudi drugače zapomniš. Nekaj, kar moram reči, in je gospod zdaj tudi na začetku poudaril. Vredo, to je njegov pogled. Ja, imamo vsak svoj pogled. Pošteno povedano, ta kritika vloge centralne banke, pa ne zato, ker sem 10 let bil v centralni banki ali pa še več, se mi zdi preveč enostranska. Združene države Amerike letos praznujejo šele letos 100. obletnico ustanovitve centralne banke. Pazite. Bank of England je leta 1994 praznovala 300. obletnico centralne banke. In zdaj, če si mi zamislimo to dejstvo, da je ta veliki Lehman Brothers, ki je uradno propadel 15. septembra 2008, imel patent od predsednika Združenih držav Amerike, da je izdajal bankovce. Ameriške bankovce. Ker do ustanovitve Ameriške centralne banke 1913 so ta patent, ta mandat imele ameriške poslovne banke in med njimi Lehman Brothers. Zakaj to poudarjam? Ker če se ti sesuje taka inštitucija, ki je imela najvišji nivo zaupanja se strani ameriškega predsednika in je praktično opravljala vlogo, ki jo danes opravljala posod centralne banke sveta, da, kot se temu reče, ex nihilo, iz nič delajo denar in odgovarjajo za cenovno stabilnost, potem vemo, mislim, da kakšna je bila ta situacija in tudi kakšna je današnja situacija. Če danes ne bi bilo teh intervencij, jaz tudi pristajam na svobodni trg, ampak vi veste, kje ga je konc. Če pride do velike škode, tako kot naravnih katastrof, takrat se zanašaš na skupnost, ki praviš država ali pa še na kakšne druge skupnosti, na Karitas in na človeško solidarnost. Ne vem, kako in kaj bi se dogajalo. Resnici na ljubo treba tudi to povedati, ker je bilo rečeno ali pa kritizirano, ne? Napačna denarna politika, predvsem obrestna politika. 11. september 2001, vemo, kaj se je zgodilo v Združenih državah Amerike, napad na svetovni trgovinski center. Po tem napadu je 10 največjih centralnih bank na svetu se odločilo, da bo treba voditi politiko visoke likvidnosti na trgu. Kajti bali so se, da ne bi prišlo do pomankanja. In posledično seveda politika simbolične obrestne mere. Poglejte, nemogoče je primerjati svetovne situacije s slovensko. Mi smo praktično vse do 2004, do vstopa v Unijo, več ali manj imeli lastno denarno politiko. Nasprotno, politiko dragega denarja. Kajti se s količino denarja se vpliva na cene. In vemo, kje smo bili mi z inflacijo, se s cenami. Hočem preprosto reči, da tudi leto pozneje, 2005, je prvič Evropska centralna banka spremenila izhodiščno obrestno mero za 25 bazičnih točk ali po domače povedano za 0,25%, iz 2 na 2,25. In to premikanje navzgor se je izvajalo vse do avgusta 2008, ko je prišla na 4,25. Kajti inflacija je rastla. Ko smo mi prevzeli evro tukaj v Sloveniji, če se spominjate, mi smo že naslednje leto 2008 imeli problem zopet z inflacijo. Julija 2008 smo prišli na 7,4, Evropa na 4,2. In namen je bil obresti poviševati, ker je bila obrestna mera realno negativna. Ta je pa poganjala dejansko kreditno ponudbo in tako naprej. Skratka,
da ne bom predolg. Jaz moram po pravici povedati se s to tezo, da je centralna banka nepotrebna ali pa da dela škodo, ne morem strinjati. Ne. Izhajam iz, na eni strani iz mladosti gospoda Kajzerja. Če se pomaknem 20 let nazaj, pa kaj je bil takrat, praktično študent in tako dalje, ampak prosim ne, napak je mat tega. Ne. Hočem preprosto reči, da če ti sam, še enkrat povem, če ti sam ne doživiš strahu na trgu, nezaupanja, pri denarju je samo to. Samo zaupanje in strah. In sistemsko tveganje je imanentno samo za finančni svet. Ker v nas sta obe kategoriji, zaupanje in strah. Če nimamo zaupanja, ali obratno, če imamo strah, bodo naše reakcije lahko iracionalne. In zaradi strahu bomo nekaj naredili, kar v normalnih razmerah ne bi. In sami s tem ravnanjem povzročamo dodatne probleme, dodaten strah in dodatno tveganje. Zato poglejte, Evropa ima zapisano v Maastrichtski pogodbi. Tako imenovani fenomen finančne stabilnosti je odgovornost držav, držav članic, ne posameznih bank, ne glede na njihovo lastnino, ali je ameriška, ali je iz Nove Zelandije, ali je iz Južne Afrike in tako naprej. Takrat nas sploh ne zanima, kdo je lastnik. Zanima nas, ali je vreden zaupanja, ali bo preživel, ker če taka inštitucija ni preživela, kot je Lehman Brothers, in tam v Ameriki je bila rojena teorija too big to fail, prevelik, da bi ga spustili pasti. Vi veste, kaj je sledilo tej krizi. Zopet v Washingtonu sestanek 20 najpomembnejših držav. Nominiranje 28 sistemskih bank, ker je bilo ugotovljeno, da če bi pomagali, bi bila škoda manjša. Tako da trg mora vedno imati korekcijo in nekoga v ozadju nekega angela varuha. Ali se strinjamo, da je to država, ali imamo koga drugega na mesto države, ker vi veste na trgu, kaj je glavna smer, profit, čim večji. Moralno tveganje ni bilo prepoznano pred 1990 v ekonomiji, se je šele potem začelo pojavljati. Ne? Pohlep pa sedem glavnih grehov od nekdaj znanih. Ne? In kot veste, ne? Grešnika ljubimo, greh sovražimo. Ne? In kot sem rekel prejšnji teden v tej sosednji stavbi v Slonu, kaj je bistvena razlika med 10 zapovedi in raznimi priporočili, ki ti jih dajo doma starši, šola ali centralna banka? Po prvih, če grešiš, veš, kaj delaš, greh. Po drugih, jih samo upoštevaš ali pa ne, a ne. Ni nobenega greha. To so priporočila. Vsak jih ima, ne. Sam toliko za začetek. Hvala. Najlepša hvala, dr. Arhar. Jaz bi se tudi gospodu Šturmu rad povabil za vabilo in gledajte, tam je plakat 20-letnice svetovnega kongresa, ki je bilo lansko let. Sam takrat je bilo približno toliko ljudi kot danes, pa sem jaz Franceta prašil, če je on toliko popularen, pa je rekel, ne, ta mlad, ne, tako da. Dekleta se strinjajo? No, zdaj pa jaz se z večino, kar je v knjigi strinja, ne pa z vsem, tako kot se tudi Francene, ampak veste, kaj je Roosevelt, predsednik Roosevelt je rekel, da je svojemu svetovalcu, da ne mu najde one-handed economist, ker ekonomisti zmer pravijo, on the one hand is this, but on the other hand, ne pa nekaj drugega. Ne. Jaz bom par cvet povedal, ki pa niso v tej knjigi. Recimo, avtor Axel, ne, on da zelo malo
poudarka na regulacijo pa nadzor bank. In jaz sem tukaj povedal lep primer, da Kanada ima zelo podobno ekonomijo kot Amerika, praktično proizvaja Chrysler, Ford, avtomobile tam, imajo podobno, praktično skoraj identično ekonomijo, ogromen izvaža sem pa ke, in praktično enako regulacijo centralne banke pa komercialnih bank. V Kanadi so striktno se držali regulacije komercialnih bank in v Kanada sploh jo ni prizadela finančna kriza. In njihovo bančništvo je bilo zdravo leta 2008 in je še danes, medtem ko v Ameriki je bil pa dizaster. Potem še en poudar, ki v tej knjigi ni dost povedan, kjer da veliko manj teže. Jaz sem bil glih v času krize v Svetovni banki in je bil tam tudi ta ekonomist Stiglitz, Nobelovc, ki je bil moj šef in smo mogli delati analize. Ne? In mi smo naredili analizo in pred tem Glass-Steagall akt, ki je razdelil, da komercialne banke mora biti strogo nadzirane od centralne banke, medtem ko investicijske banke, če pa se zabankrotirajo, bojo propadli, njih nobene bo rešval. 50 let ni bilo nobene večje finančne krize. Od leta 33 do leta 82. Prej so bile pa vsakih 10-15 let. Potem je ta akt je ukinul Bill Clinton, ker je bil toliko so ga pritiskali, da naj deregulira. In ta prva kriza se je pojavila za časa Reagana, ki leta 1980 je Reagan, so stanovanske banke so šle v obrestne mere gor in so zgubo delale. Pa so pa rekli, a mi lahko delamo zdaj na borzi, se mali gramo. Ne? In je dereguliral stanovanske banke in te banke niso imele izkušnje in so se zabankrotirale, so se zainvestirale. In ko so te Savings and Loan Act je bil to, in ko so rešvali te stanovanske banke, je prišel iz MIT-a en direktor, ki ga je Reagan postavil in to je bila, kako bo tle agencija za sanacijo bank, Bank Resolution Agency. Mi smo imeli tam MIT Club, to so absolventi iz MIT-a, v Washingtonu imajo svoj klub in smo šli, on bi za večer govoril in je povedal nekaj zelo interesantnega. Prav včasih, ko so bili ljudje vrčevali in potem investirali, je bilo bančništvo enostavno. Je bilo 3 plus 3 plus 3. Inflacija je bila 3%, če si ti vložil v banko depozit, si dobil 3% obrestne mere. Če si hotel ven vzeti posojilo za stanovanje, za hišo ali pa za firmo, je bilo 6%, 3 plus 3 je 6, popovdne ob 3 si šel pa golf igrati. Pa je bilo čisto enostavno bančništvo. Prav zdaj so pa šli in so pol deregulirali stanovanske banke, te se niso znali s tem na kazino igrati in so to zafurali. No, zdaj še par drugih, ampak takrat, ko so oni regulirali komercialne banke, tako kot zdaj Kanačani, investicijske so pa bile same sebe prepuščen, ni bilo 50 let nobene krize. Je pa moj bos, tale Stiglitz, ne, je napisal $1 trillion war, da je rekel, da je ta iraška vojna koštala 1 milijardo na dan in da je Greenspan, predsednik centralne banke Amerike, ga je obtožil, da je hotel z inflacijo financiran vojno, da imamo mi vsi plačalci v svet. Poslali pa še druge cvetke in namreč Lehman Brothers, to je ta velika banka, ki je propadla, je pol bil čez 2 meseca in članek v New York Timesu, je bil intervju za podpredsednikom te banke in je rekel, moj predsednik zdaj ima svojo jahto na Bahamih, pa vilo, pa na Floridi, pa v Monte Carlo in se s svojimi avioni v kolvoz, prav, jaz sem brez službe, ampak ko sem jaz podpredsednik, so bili tako imenovani non-doc loans, nedokumentirani posojila. Je lahko prišel eden iz ceste, pa je rekel, da hoče posojilo, pa niso pogledali, ima službo ali nima službe, ali ga bo lahko vrnil, pa so enega našuntali na cesti, so rekli, lej, cene rastejo 30% na let, ti kupaš hišo za 50 tisoč ali pa za 100 tisoč, to bo cena narasla 30 tisoč, eno začasno delo si najti, se bo išitak pol jo prodal s profitom. In so ljudje kar to najemali in je rekel, jaz sem mogel predsednika klicati, koliko non-doc loans na dan, vsak ponedeljek.
In je rekel, ali 5% ali pa 10. Posel pa te nedokumentirane stanovanska posojila šli, pa so jih zavili v vrednostne papirje, pa so to zavarovali, pa so to prodali drugim okolj in to so bila pa pol te derivativi, to zelo kompleksna finančna instrumenti, ki so tudi pripeljali do tega, ampak v Sloveniji tega nismo kupovali, razen centralna banka je kupila za 40 milijonov Lehman Brothers, pa smo zdaj dobili 10 ali 20 nazaj, ki smo jih tožili. Potem je bilo pa še nekaj državnih agencij, ki so pa tudi na pamet posojale Nartko, kot recimo naša Ljubljanska banka, to je pa zelo lepo pravilno opisan. Pa jaz sem hotel povedati še par drugih cvetk, kaj se je pri tem zgodil, da regulacija in nadzor bank je zelo pomemben, to pa pokaže slika Amerike ali pa Kanade. Ne? Tam se ni nič zgodilo, tudi v Avstriji šla samo ena velika banka, Hypo, ne? In to zaradi korupcije teh na Koroškem. Druge avstrijske banke so zdrave. Italija ni bila dost prizadeta s finančno krizo, ampak tam so pa praktično pred to finančno krizo je bil en skorumpiran centralni bankir, ti boš vedel ime, so ga odstavili in so mislim, da bi so pol enega drugega dali. Italija, bančni sektor ni bil prizadet. Tako da je bilo veliko držav, v Sloveniji bomo pa pol še prišli, v Sloveniji pa sploh ni bila prizadeta s temi ameriški, ampak smo si sami naredili lukno s tajkuni pa s drugimi. Do tega še pridemo, najlepša hvala, dr. Pleskovič. Najlepša hvala obema za odlične uvodne komentarje. Predlagam, da zaključimo ta globalni krog z komentarjem Aksela Kajzerja o treh stvarih. In sicer prvič o tem, da naj bi, kot trdita naša sogovornika, pomankanje regulacije oziroma neučinkovita regulacija pripeljala do nastanka ekscesov, ki so pripeljali do krize. Drugič, ideje too big to fail, se pravi, da je treba nekatere reševati za vsako ceno in morda še komentar o zlatem standardu. To je ideja, ki se je tudi v strokovnih krogih pojavljala kot alternativa današnjemu sistemu. So, Axel, you will finish this global round with your commentary on the notion that the lack of regulation or an inefficient regulation actually led to the financial meltdown, and including the Glass-Steagall's acts already mentioned in this debate. Please also explain your view on the too big to fail idea and the moral hazard it includes. And thirdly, your view on the golden standard as an alternative to the financial system we have right now. Okay. Thank you. Well, this discussion proves you that it's true that when you put two economists together, you have seven different opinions, no? I don't know if you want to translate it. It's the same with lawyers, so I completely understand. So we are engaging here in a debate which is very common among economists, professional economists. There are Nobel Prize winners who believe central banks should be abolished. There are Nobel Prize winners who believe that central banks should exist. So it's a very debatable issue, but yeah. Današnja debata je živ dokaz, da ima več ekonomistov še več mnenj. In v stroki in praksi najdemo tako Nobelove nagrajence, ki zagovarjajo centralne banke, kot tudi tiste, ki so za njihovo popolno ukinitev. And I expect you to convince you, after reading my book, that central banks should not exist. But now let me go to the points that Mark made. To regulation. If you look at the evidence about the growth in regulation in the last, let's say, 20 years or more, you will see that, yes, there was some kind of deregulation, but overall, regulation increased. And I have some numbers in the book. Če pogledate dejstva oziroma analize, lahko ugotovite, da v zadnjih 20 letih ni v resnici prišlo do deregulacije, ampak do velikega števila nove regulacije, se pravi novih pravil in novih organov, ki nadzorujejo. I agree that the elimination of Glass-Steagall Act was a mistake, but I don't believe that was a central cause in causing the financial crisis, because when it was eliminated or repealed in 1998, I think it was,
already the subprime market lending as a problem was already existent. Ukinitev Glenn-Steagall's Acta, to je zakon, ki se je nanašal na investicijsko in siceršnje bančništvo v Združenih državah, po njegovem mnenju ni pripeljalo do te krize, ker je ta nepremičninski balon, oziroma ker so te veliki bančni ekscesi obstajali že pred njegovo ukinitvijo, se pravi v času, ko je še obstajal in veljal. Finally, you can have all the regulation in the world, but you have two problems. The first one is that regulation is made by regulators, and regulators are bureaucrats who have to respond to interest groups, who have to respond to politicians. So it's very unlikely that you get the regulation you need because of the lobby problem. Običajno regulativo ustvarjajo regulatori. In na regulatorje vemo, da imajo veliko vpliv posebne interesne skupine. Zato običajno ne proizvedajo takšnih pravil, kot bi jih ljudje dejansko potrebovali, ampak služijo interesom nekoga drugega. So the best regulation, in my opinion, is the market. If you make bad business or you do bad business, you lose your money. Po njegovem mnenju je najboljša regulacija trg sam. Če se na trgu izkažeš, če uspeš, si za to nagrajen. Če se ne, pač propadeš. This is the way it was working for banks also before the creation of the central bank in several countries. To je bil tudi način delovanja v bančništvu pred nastankom centralnih bank v večini današnjih držav. And we don't have to get used to the idea that banks are not allowed to fail. Banks should be allowed to fail. Every other business in the market is allowed to fail. In ne smemo se navaditi na dejstvo, da banke ne smejo propasti. Če lahko vsako drugo podjetje na tem svetu propade, lahko tudi banke. Otherwise, you create the incentive for reckless behavior. You create moral hazard. Zakaj? Sicer dejansko motiviraš in spodbujaš neodgovorno ravnanje bank, ker se lahko vedno zanesejo na to, da jih bomo na koncu mi reševali. Ne glede na to, kaj prepočnejo. Gre torej za moralni hazard. Right. Finally, to this point, if you have very low interest rates, artificially set by the central bank, that means you have a lot of liquidity in the system, this will create a bubble despite any kind of regulation you have. If money is too cheap because of credit expansion, then you will have a bubble anyway. I don't see how regulation could prevent that. Se pravi, če so obrestne mere nizke, je likvidnosti na trgu ogromno, denar je poceni. In to je zagotovilo za nastanek mehurčkov oziroma mehurja, kakršne smo bili sedaj priča. Skratka, ne gre za regulacijo, ampak gre za prepoceni denar, ki dejansko napravlja te mehurje nevarne. Tako, obrestne mere pa določijo od centralne banke. Se pravi, če je takšna politika centralnih bank, potem s tem spodbujajo nastanek balonov, kakršen je bil tudi nepremičninski v Združenih državah. Right. So, to the bailout problem. There is a social function in losses and gains. An enterprise make profit when it's satisfying wishes and necessities of consumers in an efficient way. If it makes losses, it means that it's not satisfying wishes and needs in an efficient way. It's destroying wealth. Skratka, če organizacija posluje dobro in dejansko njeni produkti ugajajo potrošnikom, potem bo za to nagrajena. Če ne, je potrošniki za njeno delo ne bodo nagradili in bo začela padati. So if you save failed business, it doesn't matter if it's a bank or another kind of business, what you are doing is destroying wealth and impoverishing the whole of society. Skratka, če ta organizacija ne bo ravnala prav, se bo njeno bogatstvo zmanjševalo in s tem tudi bogatstvo celotnega naroda. If I have a bad restaurant, no one wants to eat because my food is very awful, and I get a bailout from government, someone has to pay for this bailout, and this is the next door restaurant who is really making good food. Skratka, če imam za nič restauracijo, v kateri ne želi noben jesti, in me bo država reševala, to pomeni, da bo vzela denar za to, da mene reši nekod druge.
Tako, pri tistih, ki jim pa očitno gre. In ga dala meni, ki ne znam kuhati. So I believe these banks that were rescued by the Federal Reserve in the US and other institutions will fail again in the future. Axel je prepričan, da bodo te banke, ki jih je na veliko reševala ameriška centralna banka in država, kmalo spet propadle. What was the second point you made? Maybe just to finish with the gold standard. Oh, the gold standard. There was a report published by the English Central Bank about the gold standard, the gold exchange standard, because there are different types of gold standard. And this report concluded that under the gold exchange standard from the Bretton Woods system, there had been more economic growth and more financial stability than after the elimination of the gold standard. Skratka, posebno poročilo, ki govori o učinkovanju pravil Bretton Woodsa, govori o tem, da je bilo mnogo več stabilnosti na svetu oziroma na finančnih trgih pred oziroma pred ukinitvijo zlatega pravila oziroma zlatega standarda. So what the gold standard means is that you have a limit, a factual limit on the amount of money politicians can print. To pomeni, zlati standard pomeni, da imate omejitev denarja v obtoku, skratka, politiki ga ne morejo po svoji lastni presoji oziroma potrebi natisniti še več. That's why Richard Nixon got rid of the gold standard in 71, because he had to finance the Vietnam War and the welfare state programs of the Great Society, so he needed to print the money to do that. Skratka, politika se je pravzaprav znebila zlatega standarda. To je napravil v Združenih državah Richard Nixon v začetku 70-ih let, ker je želel seveda financirati vietnamsko vojno in še številne druge programe. Denarja pa ob zlatem standardu za takšne stvari ne bi bilo sicer. So I finish with the gold standard is a limit, a restraint to governments and politicians' power. Now I ask you, do you not feel safer by knowing that politicians have a limit in their power, in the power they have to inflate and to take your money? Skratka, zlato pravilo oziroma zlati standard določa politikom meje pri zapravljanju denarja. Zdaj vas pa sprašuje, ali se strinjate s tem, da ima politika postavljene jasne meje, ali pa da si te meje dejansko postavlja sama. But it's not a perfect system, I have to say. Ni pa seveda popoln sistem, o tem se strinjamo. Doktor Arhar, komentar. Ja, če dovolite, čisto nekaj preprostega in kratkega. Na temo to, kar je gospod Kajzer govoril, na temo regulacije, kaj treba vedeti. Prvič, da ne poznam inštitucije v svetu, ki so bolj regulirane kot banke. Tako da zame so preregulirane. Drugič, kaj je trg? Trg deluje po principu dam, da dobim. Trg ni enosmerna cesta. In tukaj je prvi odgovor, ki govori, o katerem govori tudi avtor, in sicer o tržni disciplini. Kaj je tržna disciplina? Spoštovanje pogodbe. Spoštovanje dane besede, dame in gospodje. Najprej je bila beseda, potem je prišla črka in vse forme. Če besede ne držim, kako bom držal nekaj tretjega, kar mi sprejme parlament, ko ni, lahko je proti moji volji. Ampak, torej, ne spoštujemo pogodb. Tukaj je največje zlo. In kaj je najboljša sankcija proti temu? Ne slab pravni sistem ali pa sodni sistem in tako naprej. Moja lastna sankcija, da če me je enkrat razočaral, z njim ne bom šel več v novo razmerje. Kolikrat sem že predlagal tukaj domači zbornici, naj odpre knjigo žalosti, v narekovaju črno listo. Naj se notpisujejo firme, ki ne spoštujejo pogod. Tretja stvar, regulacija, je samo na papirju enotna za cel svet. Predsednik ameriškega Feda New York, McDonald, je bil v letih 1998-1997 predsednik Bazelskega komiteja. Ko pridejo danes razni tojci v Slovenijo, pa želijo govoriti o slabih kreditih.
evo, pred dvema mesecoma je bila ena delegacija ameriška pri njem in o slabih kreditih. Sem rekel, gospa, kaj pa je za vas slab kredit? Ja, slab kredit? Ne, je treba povedati definicijo. Kolikšna dolžniška zamuda je formalno tretirana kot slab kredit? Po Baslu 90 dni. Do 90 dni je še normalen dober kredit, zamuda 91 je slab kredit. In tukaj imate tri različne stadije. Je lahko eden v zamudi 102 dni, pa normalno funkcionira, je pri drugem prisilna poravnava in tretji se je že srečil s smrtjo, stečaj. In leta 96, ko je bila kriza na Tajskem, 97 na Češkem, 98 ruska kriza, kolega Boris je omenil Štiglica. Takrat je Štiglic oktobra 98 sklicovano omnizijo, 25 guvernerjev nas je bilo, na temo moralnega hazarda, kaj je takrat je Svetovna banka pa fond tudi vizavi Rusije, kaj s tem hočem reči. Če je neka stvar preregulirana, povejte, koliko jo spoštujete, koliko jo sploh berete. Če osnovnega postulata ne spoštujete, kot rečeno, dane besede ali pa zapisane, kakorkoli hočete. Dictum meum pactum je moto angleške borze. Beseda je moja zadolžnica. In ta nima veljave, dame in gospode, ta nima veljave. In tem je problem. Kot Goethe pravi v Faustu, pri prvem koraku sem svoboden. Se s prvim sem nakazal, kakšen bo moj drugi, pri drugem sem sužen. In tako je s pogodbo, prostite. Mi se moramo o tem najvišjem zakonu pogovarjati, koliko ga spoštujemo. Potem pa o vsej zakonodaji, ki jo sprejema parlament, vlada in vse druge inštitucije. In tukaj so velike razlike, vam povem, v svetu. Ena definicija, v Koreji 180 dni slab kredit, na Japonskem pa 360 dni. In to ob isti regulaciji, prosim. To pomeni implementacija in to, kar je kolega Boris rekel, kako je v Kanadi, ja, v Kanadi, spoštovanje. Ne? In vse je torej na tem istem temelju. Dam, da dobim in čas ima kategorijo. Da bom dobil tako, kot sem obljubil, prosim. Takrat, ko dajem obljubo, sem še svoboden. Od takrat, ko sem jo dal, nisem več. Jo moram spoštovati. Evo, tak je moj odnos do tega. Preveč regulacije in premalo spoštovanja osnovne pogodbe, najbolj preproste. Ali se to imenuje kupna, ali je to kreditna, ali pa cela plejada, o kateri govori civilna zakonodaja. Hvala. Najlepša hvala. Predsednik Clinton, ki je bil že bivši predsednik, ki je izbruhnila ta finančna kriza, še enkrat na televiziji, on je bil dober politik, ki je enostavno znal povedati. Pa je rekel, jaz sem že videl zametke tega v teh stanovanjskih državnih bankah, ampak je rekel, lejte, čist preprost, dva stavka. Če nimate na tržni ekonomiji čisto nobene regulacije, boste imeli državne in privatne monopole. In Štiglic je zmeraj rekel, oba dva sta škodljiva. Če boste imeli pa preveč regulacije, kot začasna Brežneva v Rusiji, v Sovjetski zvezi, pa še toaletnega papira note imeli. Ne? To se pravi, mora biti nekje v sred. Ampak recimo, kaj je bila razlika med Kanado pa Ameriko, ko je bil Bush predsednik, so oni namerno stran gledali. Derivativi so pa, ker so jih v Ameriki veliko več uporabljali kot v Kanadi, to so te kompleksni finančni matematični inštrumenti, so pa tako komplicirani za regulirati, ker jih oni napišejo regulacijo pa zakon, so oni matemati pa kompjuter znanstveniki še leta pred njimi. Jih sploh ne more, zato je rekel ta Buffett, Warren Buffett, ne, ta najvel bogataška vlaga, je rekel, da so derivativi, te finančni instrumenti, so weapon of mass destruction, bi jih mogel ukiniti, ker niso nič drugega kot igrati kasino s tujim narjem. In to je velik del te finančne krize bilo. Amerika pa zanimiva, ne, kadar IMF, mednarodni fond, napiše letno poročilo v vseh državah, napoveduje rast pa tako naprej, pa prav, ampak Amerika bi pa mogla biti bolj stroge, ne more imeti ekspanzije kredita 30% na dan, nekaj smo prej rekli, da je centralna banka ustanavlja
dela inflacijo, ker če ti imaš tako ekspanzijo, moš reči, to je nekaj narobe, to moramo ustaviti. Ampak IMF se ne upa resnice v Ameriki napisati, ker imajo oni veto pravico tam. In kadar je v IMF-u misija v kakšno državo, ki je zbankotirala, pravijo, banke morajo bankrot, podjetja, država ne smije nač rešvati. Ker se je pa njim zgodil ta finančna kriza, so pa Citibank rešvali s 55 milijardami, AIG, največjo zavarovalnico, 120 milijardami, so pa podržavali začasno, še celo General Motors, ne so hinavci, kar se tega tiče. Tako da tukaj so dvojni standardi, ne? Ampak regulacijo se držiš, ali pa strangljaš. Še eno cvetko, jaz vem od enega, ki je delal v Security and Exchange Commission v New Yorku, to je finančna policija borze, so rekli, mi smo en let pa pol pred 2008 vedeli, da se balon napihuje, da je prišlo do dizastra, nam je Bela hiša prepovedala karkol narest. Bush je prišel, so nam da rdečo luč in se nismo smeli otakniti. Najlepša hvala, doktor Preskovič, za ta poglobljen pogled. Žal so Američani ogromno tega finančnega orožja za množično uničevanje izvozili tudi v Evropo, oziroma smo z odprtimi rokami sprejemali njihove hipotekarne kredite, pa pojdimo, gospodje, na evro, se pravi na naše evropske težave. Evro območje je že v tretje četrtine leta 2011 v recesiji, okrevanje še ni na vidiku, v tem času se je dolar oziroma ameriško gospodarstvo že lepo pobralo, skratka stvari grejo naprej. The Economist praktično vsak teden napoveduje zlom in padec evra. Skratka, scenariji so različni, med njimi prav dosti optimističnih ne najdemo. Ali je Evropska centralna banka in evro prispeval k tej današnji krizi? Kako ocenjujete ravnanje Evropske centralne banke danes? Predvsem pa, dr. Arhar, vi ste tako imenovani oče tolarja. Če bi bili oče evra, kako bi bili zadovoljni svojim sinom? Se je evro izkazal, je dosegel svoje in ali nas bo lahko pripeljal tudi iz te krize? Ja, hvala. Glejte, prvič, se veste, je nemogoče primerjati eno valuto, enega majhnega denarnega območja, bi lahko rekli za evropsko valuto, ki danes predstavlja 17 držav, na vidiku je že nova država, 18, kot vemo. Ne? Baljske države zdaj hitijo, da priključijo. To je tudi razumljivo, kaj ti voditi denarno politiko na majhnem denarnem območju pri prostem pretoku kapitala je izredno težko in izredno drago. Ker če ti nimaš kapitalskih omejitev in pa ste Evropa do 1993. leta je poznala kapitalske omejitve. Ne. Pri teh majhnih količinah doma in velikih kapacitetah v tujini, če vzameš posamezno korporacijo ali kaj podobnega, a ne, je to, si pravim, tako imenovano sterilizacijo, če hočeš imeti eno primerno tečajno razmerje, da ti ne bo tvoja ekonomija propadla, kaj ti tvoja ekonomija živi od tujih trgov, sam pogledajte, kaj se dogaja Švicarje, kakšne napore vlagajo za razvrednotenje franka, zaradi velikega zaupanja. Ne? In kakšne posledice to pušča. Z drugimi besedami, za teh nekaj let, 99. leta je evro prišel, je kljub vsemu zame ta projekt pozitiven, uspešen, ker tisti, ki pozna domače razmere, pa ve, kakšen je bil vedno strah v kosteh doma, da ne bodo devizne vloge ostale neizplačane. Ne? Koliko je bilo skrbi, koliko je bilo angažmana. Danes ide za notno valuto, smo se že tako navadili, da kjerkoli je treba zamenjevati, nam je že to odveč, pa tudi ne vemo sploh, kje smo, po kakšnem tečaju in tako naprej. Iz tega zornega kota je prav gotovo velik plus. Drugič, to, kar se zdaj dogaja, ne,
da Evropska centralna banka pomaga državam. Mi vemo, maj 2010 se je zgodila Grčija, uradno. A ne? Takrat je evro tudi najbolj padel, na 1,18 na njegovo rojstno vrednost. Ja se spominjam dogodka september leta 2000, ko je bil evro pravzaprav dojenček, 99, ko je padel na vrednost 0,84, 0,86 ameriškega dolarja. In takrat je bil strah, kaj bo s to novo valuto, kako bo se zaupanje med to valuto. Mi moramo razumeti tudi to, ne, ta antagonizem dveh ekonomij, evropske pa in ameriške. Ne. Kaj ti, če imaš zaupanje v univerzalno valuto, veste, koliko vam to prinaša tako imenovani senjorič? Ker je tvoja valuta ameriškega dolarja kot bankovca je več po svetu kot v Ameriki. To daje Ameriki za stojn svet, daje 4-5% GDP-a ameriškega na ta način. In Amerika se zaveda, kaj je imati nad nacionalno valuto. 60 let je potrebovala, da je spravila iz prvega mesta angleški funt. Anglija je bila prej imperij. 60 let je potrebovala. Tako da, jaz sem apsolutno za to univerzalno valuto, ampak logično pa je potem, da ne more vse narediti ta valuta namesto drugih politik. Mi vemo, stabilna valuta je najbolj poštena socialna politika. Naj se vlada tako ali drugače odloča, kako bo posamezne sloje jim bo pomagala. Vedno bo kritizirana, ker nikdar nimaš vseh objektivnih kriterijev, vsak se bo pridodel. Stabilen denar, tudi če gledate enciklike papežov, Centesimus Annus, je zapisano tam, stabilen denar je najbolj objektivna socialna politika. Ne. Tako da, kot rečeno, ne moreš pa zdaj ti se s tem skupnim denarjem vse svoje probleme rešiti. Ne. In voditi svojo dohodkovno politiko, socialno in tako naprej. Ne. To pomeni, da vsa ta prizadevanja za iskanje določenih skupnih imenovalcev pri tej asimetriji razvoja, ker vi veste sami, ko smo bili v Jugoslaviji, kdaj bi mi podpisali, da bomo tu čas čakali na mesto, da nas Kosovo dohiti, prostite. To je posod ista filozofija. Ne? Ja, se te dohiteva, ampak ne boš v to pristava. Ne? Tako da jaz v evro verjamem, verjamem v tihe unije tudi, ne predstavljam si severnega evroja pa južnega, ker veste, kakšna so ideja, severni evro pa južni evro. Če skupni ne more biti, južni ne more obstajati, prostite, zame, ker se ve, kakšna je bila unija v 19. stoletju, ko so bili noter Grki, Francozi, Italijani in tako naprej, pa koj čas se je zdržala. Tako da mi moramo biti objektivni in misliti tudi na te skupne imenovalce, kajti valuta je zunanje znamenje ali pa skupna komponenta celotnega gospodarstva, ne? Vseh teh raznih politik. In socialno-tržno gospodarstvo, veste, kdo je uvedel, Erhard v Nemčiji. Ne? In ti se mora zavedati, a ne? Globalizacija je zdaj tukaj, prej jo nismo imeli, da mi bomo težko vzdržali, iskreno rečeno, Evropa, tako mislim, proti Azijcem. Vi veste, kakšna je socialna politika v Aziji. Amerikanci pravijo, Evropa ima dejansko zastarelo denarno politiko. Mi imamo moderno, tu kar je Boris govoril o derivativih, pa vse to, ne, kar je prišlo iz Amerike. Ne. In na drugi strani, Amerika socialno politiko iz 19. stoletja. Evropa iz 20. stoletja. Ne. Ampak, gledajte, Mandel je govoril o tem, Nobelovc, da bi bilo najboljše, da je ena valuta čez cel svet. Monokultura. Ne. Monokultura pri valutah, povsod je monokultura, vi veste, škodljiva.
in tudi tvegana, od kmetijstva do razno raznih stvari, če prije karkoli slabega. Z drugimi besedami, te aktivnosti, ki se zdaj izvajajo tudi preko Evropske centralne banke, monetizacija, pač tudi državnih papirjev, pomoč bankam, banke, vi veste, Angleži so prvi začeli, preko 900 milijard so dali v banke, Nemci preko 400 milijard so dali v banke, ker se točno ve, kakšne so posledice, če banke propadajo, v Ameriki je 400 bank propadlo, prosim, kljub tem intervencijam, 400 bank, toliko da se ve, a ne, pa se o tem ne piše. Tako da trg mora delati svoje, na drugi strani pa tudi država, ker eno brez drugega, jaz si težko predstavljam, bi bila zelo težka situacija. Hvala. Hvala lepa, doktor Arhar, samo na kratko zjali, ne, se pravi, tesnejša fiskalna unija, da? Seveda. Tesnejša bančna unija? Tudi. Tudi. Najlepša hvala. Na treh stebrek, ne, na varovanju depozitov 100.000 evrov, drugič na posebnem skladu pomoči za bankam in tretjič nadnacionalna supervizija, pomeni med isti meter tukaj v Ljubljani kot v Rimu ali pa v Berlinu. To je res, ampak zaenkrat obstaja soglasje samo za eno izmed teh treh nog. Za katero? Za skupni organ, ki bo dejansko sprejemal regulativo in skrbel za njeno uresničevanje, kar se pa varstva depozitov tiče in pa bom rekel te moči, da se dejansko rešuje banke, o tem se pa še pogovarjajo. Ne, gledajte, 100.000 je sprejeto, ne, sklad za banke ima 600 milijard, je zadeva tudi, ne, v nastanu, tako da zdaj v tem trenutku je najpomembnejše konkretizacija nadnacionalne supervizije, za katero je mišljeno, da bi začela svoje delo prihodnje leto. Izvolite. No, zdaj pa jaz tukaj sem v to srečo, da sem bil v pravem trenutku na pravem mestu. Eno leto prednje je bila evro uveden v Evropi, v Frankfurtu, je moj sosed v sosednji pisarni na Svetovni banki rekel, pet greva poslušati, je fest šrif za Roberta Mondela, ima 60 let, on je oče evra. Potem rekel, ja, jaz tega poznam, profesor iz Princetona, pridem ke in tam je šest vrhunskih monetarnih ekonomistov, tu Štiglic je bil tam in fest šrif pomeni, da te za rojstni dan naredijo proslavo. Čez en let je pol dobil Nobelovo nagrado. In so vsi šli gor in so rekli, zakaj bo on prejel sled dubo Nobelo nagrado, on je napisal en seminal člank Optimal Currency Area, ne, kjer je tudi napisal, kaj so pogoji za optimalno valuto. On je tudi rekel, mogoče čez 200 let bo pa imel eno valuto, zato ker ne bomo več take razlike med Kitajsko pa med Afriko pa tako naprej, ker se te razlike manjšajo, ampak je rekel, to, kar so pa Evropi sprejeli, kar bojo zdaj uvedli čez en let, Maastricht kriterije, to je pa čista politika. In vseh šest tistih diskusantov so rekli, so bili takole kot mi, in so rekli, če hočeš imeti optimalno valuto, moraš imeti čist prosto migracijo. Ti izgubiš službo v Bostonu, dobiš ponudbo v Kaliforniji, se Amerikanci selijo blazno. Moraš imeti v Ameriki 50 držav, posamezna država se ne more zadolževati v nedogled, mora imeti uravnotežen proračun, če ne pa pride federalna vlada noter. Ne? Koliko pri nas občine se ne morejo do neda gledati, mora tudi na srednji rok zbalansirati budžet. Potem moraš imeti tudi nadzor nad bankam, ki jih ima recimo Federal Reserve v Ameriki, a bi rekel, to je političen projekt, tukaj bo treba vse to še narediti. In to se je zdaj pokazalo, kaj je kriza, brez krize se tega ne bi dali in zdaj so zmeri, bolj se vsi strinjali, da se to naredil. Jaz bi sam še to dodal, da takrat, ko so pol čez eno leto, ko jaz sem se nekaj naučil od Mondela, ko sem poslušal, sem rekel, kaj pa ti delajo, če toliko stvari manjka, ne, pa očitno bojo so pol počasno nadgradili. Pol pa čitam New York Times, Washington Post, ekonomske revije, Evropejci so malo preflikneni, kaj se pa upajo, ena proti ena, postavljajo tečaj dolarja proti evro, ne, oni bi že začetka radi ga zrušili, tako kot je rekel France, ne, Sinjoreč, če ima ena sluškinja v Filipinih pod modrocem 250 dolarjev ali pa tok, tep ni treba nič obresti plačevati,
In ti praktično to lahko posojaš naprej, ker oni držijo, kupijo tvoj denar z, ne vem, z bati iz Tajlanda, ga kupijo, ti ta denar vzameš, pa se to lahko kupaš traktor, ali lahko ga reinvestiraš, ona ga pa drži brez obresti leta in leta. To je resinjerič. No, ampak pol je pa čul evro tako močen, da je bil 1,6 proti evro močnejši kot dolar. No, zdaj moramo to malo zrihtati, ampak zdaj je dolar, ki je bil 100% rezervna valuta, samo še 60. Evro je pa 40, ker Kitajci so zdaj pametni, ki imajo toliko dolarjev, ne, pa toliko rezerv, pa dajo malo polovico v evre, pa polovico v dolarje, ki može diversificirati svoj denar. Ne. Amerikanci pa še zmeri ga rodi se sul, zato če čitate anglosaksonske revije, ekonomist, pa financial times, pa to bojo oni vsi bili proti. Ampak evro se bo po mojem glih zaradi tega obdržil, ker je to tudi dober profit in za Nemčjo in za vse, ker bomo pa mi 50-50 delali. Sinjorič, a veste, kaj meni moj kolega rekel? Lejte, prej bil sam Boeing in smo v Evropi plačevali 50% več za avione. Zdaj je konkurenca, a veste, da zdaj, če ste z novimi Airbusi ali pa Boeingi pelete, je novina napisal, zdaj so pa kopalnice, pa pipa, pa vse, veliko lepše konkurenca, pa avioni so pucanejš, ne? In če bomo mi imeli, če bosta dve rezervne valute, bomo mi na boljšem Evropejci. Ne? In to bi pa radi Amerikanci zrušili. To je moj pogled. Najlepša hvala, dr. Pleskovič. Odkot je izvirala tista moja provokacija glede bančne unije? Iz tega članka objavljenega v omenjenem The Economistu pred nekaj dnevi, kjer Economist reče, a half-hearted banking union raises more risks than it solves. Skratka, napovedana bančna unija prinaša več tveganja kot, bom rekel, rešitev. In upoštevaje tiste tri pogoje za bančno unijo, o katerih ste pregovorili, pravi, Europe's new plan is a miserly one. To je to. Skratka, mnenja so zelo različna, nič ni dokončno določeno in mislim, da bo... Amerikanci pa dolar. Tako je. Skratka, oni obdržajo svoje privilegije. In ta vidik, ki ga je izpostavil dr. Pleskovič, je seveda tudi potrebno upoštevati, ko prebiramo razne Financial Times, Economist in ostale. Excel, regarding the future of euro and the main challenges ahead of euro today. What's your vision? My vision is that if we keep doing the same thing we have been doing until now, the euro will collapse at some point. That's moja vizija je, da če nadaljujemo s tem, kar smo do sedaj počeli, bo euro enkrat propadal. That being said, I have to point out that the euro, in my opinion, has been a failure, both in economic terms and in social terms. If you see at what the commission aims were when they introduced the euro, they said very clearly that Europe under the euro was going to become the economic engine of the world and that it would foster social integration and peace. Po njegovem mnenju je euro napaka oziroma katastrofa. Ko je Evropska komisija bdela nad uvedbo evra, je bilo takrat rečeno, da bo z evrom Evropa postala motor svetovne gospodarske rasti in da bo evro služil pospešitvi socialne oziroma družbene integracije. The second point is you cannot believe any politician anymore. I mean, that is something one should learn when one is a child. But all the rules that politicians made to prevent this disaster from ensuing, they broke them almost all without any exception. Skratka, že otroke bi morali učiti, da politikom ne smejo zaupati in verjeti in primer evra je v tem smislu zelo zgovoren. Vsa pravila, ki so bila postavljena za to, da bi nas zaščitila pred tem, kar se zdaj dogaja, so bila prekršena strani politike, ki jih je sama postavila. So there was a debt limit of 60% of GDP for euro members. It was 3% fiscal deficit. All the countries, almost all the countries broke those rules, including Germany and France. Skratka, vse te maastrichtske kriterije, se pravi 60% in 3%, se pravi 60% delež dolga in 3%
deficita so dejansko vse večje države oziroma večina držav prekršile, vključno z Nemčijo. Nothing happened. Then there was a no bailout clause explicitly put into the Maastricht Treaty, so that under initiative from Germany, so that no country could be bailed out if it went bankrupted. That was also completely overlooked and completely ignored. Skratka, tudi ta klauzula v Maastrichtski pogodbi, da se držav ne bo reševalo, na ramenih drugih držav je bila prekršena. Then the central bank by constitution cannot directly finance governments that are in problem. Yet the central bank in Europe has been buying government bonds in order to reduce the pressure on defaulted countries. Skratka, Evropska centralna banka po lastnih pravilih ne bi smela financirati držav, sedaj pa ravno kupuje državne dolžniške papirje, zato da dejansko državam omogoča preživetje in financiranje. The German Constitutional Court is deciding this week if the Central Bank of Europe is violating the constitution, the German constitution and European law because of its purchasing of government bonds. And this is also the reason why the Bundesbank has been fighting so much, like Jens Weidmann, the president of the Bundesbank, with Mario Draghi and the rest of the central bank. Skratka, prav v tem tednu bo Nemško ustavno sodišče odločilo, ali je to kupovanje državnih obveznic strani Evropske centralne banke dejansko zakonito, ali pa, kot trdi tudi Nemška centralna banka, gre za kršitev ne samo Nemške ustave oziroma Nemške zakonodaje, ampak tudi Evropske. So my opinion is that all the rules that politicians did not comply with in the past, they will not comply in the future. There is a very famous psychological rule. You can't predict future behavior by analyzing past behavior. And there is no reason to believe that now, with all the new rules they are going to make, it's going to work. Skratka, dejstvo je, da se pravil enostavno ne spoštuje in da... This loss of competitiveness? To je narobe. Well, the thing that happened when you can see... So te države enostavno postale predrage zaradi uvedbe evra, so na ta način začele izgubljati konkurenčnost napram drugim državam znotraj evra. In kar je vodilo seveda v njihovo gospodarsko stagnacijo. Tako. Res je? To sem še pozabil dodati, se opravičujem. Če delamo primerjavo s Turčijo, so if we make a comparison with Turkey, yes. What's the conclusion? Turkey is much more competitive. The problem is the following. When the euro was introduced, there was an interest convergence process. That means that the interest rates at which Greece, Spain, and all these other countries that are in problems were getting money from the international markets went down. In the case of Greece, it went down from over 25% for 10-year government bonds to 2%. Okay, z uvedbo evra je postalo zadolževanje teh držav bistveno cenejše, kot je bilo prej. Skratka, prej se te države niso imelo takšnega in tako poceni dostopa do mednarodnih finančnih trgov, kot so ga dobile z uvedbo evra. In te razlike so res drastične. In Turkey, this did not happen. So, credit was flowing from northern countries to the southern countries, and it began an inflationary boom, financed with credit. Se pravi, denar je se na to stekal z severa proti tem državam, ki so do njega sedaj mnogo lažje dostopale, in s tem se je ustvarjal inflacijski balon. So prices increased on average by more than 30% in the crisis countries. Skratka, v državah, ki jih je kriza najbolj zadela, so prav zaradi tega inflacijskega balona cene poskočile za kar 30%. As a result, that was the case in the peaks, for instance. As a result, of this loss of competitiveness, huge trade imbalances developed. The southern countries had to borrow a lot of money to continue living beyond their means, and this was also one of the reasons for housing bubbles in countries like Spain and in part also in Greece. Prišlo je do velikih tržnih neravnovesij in
dejansko je to botrovalo ne samo temu inflacijskemu balonu, ampak tudi nastanku velikih nepremičninskih balonov, kot smo ga videli v Španiji. Sicer so pa, je pa ta fenomen skupen vsem državam PIX-a in pa tudi Sloveniji. So to finish, what we need in Europe is a price realignment process, where countries are again competitive, because otherwise they will still have to run these huge deficits in order to finance their expenditures. And the only way to do this, you have only two possible ways to do this. One is enduring severe austerity, and the other is leaving the euro. Okay, da rešimo sedanjo krizo, se samo dve poti, če začnemo na koncu. Izjemno varčevalna politika ali pa izhod iz evra. Dejstvo pa je, da je potrebna znotraj teh držav velika cenovna prilagoditev, ki bo spet prinesla konkurenčnost tem državam, da bodo z izvozom in sicer seveda lahko ta tržna neravnovesja oziroma trgovinska neravnovesja izravnala. So, final comment. We are seeing a real Greek tragedy. A Greek tragedy. A Greek tragedy is defined because all of the possible outcomes are very terrible. There is no easy solution to this. Priča smo pravi grški tragediji, zakaj? Preprosto, nobena rešitev v tej zgodbi ni dobra. In to je res tragično. Thank you, Axel. Maybe just a quick comment. Samo kratek komentar, potem pa prehajamo na Slovenijo. Hvala lepa. Ja, jaz bi kar citiral avtorja v zaključnem delu, v sklepu, ne. Ker splošne ugotovitve so splošne. In tukaj pravi naslednje. Seveda obstaja tudi na tisoče tehničnih podrobnosti, ki so del zgodbe zlasti v zadnji finančni krizi. Beri drugače, tako kot je rekel Hegel, der Teufel steckt im Detail. In na drugi strani se s podatki, če bi bilo tole stečaj vse temu tako, danes ne bi Evropa izkazovala suficit v plačilni bilanci. Ne bi Slovenija izkazovala suficit v plačilni bilanci. Kajti mi vemo, kaj kaže plačilna bilanca vsaki državi. Ko je Grčija stopila v ERM 2 mehanizem s fiksnim tečajem, je bila tik pred vstopom 13,6% devalvacija. To je bil cel preplah na trgih zaradi konkurence. Tako da res je pa to. Mi vemo, da z valuto smo uvozili tujo kredibilnost. Tudi Slovenija. Rating Slovenije je rastel, riziko je padel. Popolnoma jasno. In vse te države se s tako imenovano mehkejšo valuto so v tem obdobju ob zavedanju kreditorjev, prosim. Ne samih, dejansko pridobile in se je zadolževanje pocenilo vsem tem državam na račun, bi lahko rekli, sposojene kredibilnosti. To je tudi dejstvo. Ampak tega so se zavedali kreditorji, prosim. Kreditorji so tudi vprašali, kam pa bi dal, ker je bilo vsega preveč. Kam bi dal, ne kje bi vzel. Zdaj se sprašujo, kje bi vzel. Če nimajo dolžniki, recimo, ne. Tako da mi moramo biti korektni in kot je avtor tukaj sam gotovo, detajli so izrednega pomena. In še nekaj na kritiko Maastrichtske pogodbe, ne bom nikdar pozabil, ko smo se mi pogajali za pristopno pogodbo za Evropsko unijo. Pa mi je rekel nemški guverner, dr. Tiet Maier naslednje, je rekel, pozabi, Arhar, da ste 50 let spali v Jugoslaviji ali pa v Sloveniji, kar se kapitala tiče. Pravi, ne boste vi postopoma odpirali meje za kapital. Maastricht smo mi spogajali. In Maastricht je tako, kot je dal Bog Mojzesu 10 zapovedi. Vzemi ali pa pusti. Nimaš se pravice naprej pogajati ali pa drugače formulirati. Ja, mi smo jih pisali. In mi smo pisali to na podlagi lastnih izkušenj in določene empirike, no, samo toliko za zdravno, ne, ker jaz se s vsemi temi splošnimi ugotovitvami ne strinjam.
No, jaz bi sam en stav dodal. Lejte, če bi bila evro napaka, s tem, da so v prvem letu amerikanski nevošljivi ekonomisti in politiki rekli, da evro bo v enem letu propadil tako kot Nigerija ali pa Botswana, Upper Volta. In je danes, evro je šel pol, v enem letu je šel dol na 0,88, pol je bil 1,6, zdaj je 30% bolj dražji kot dolar. Po 14 letih, lepo vas prosim, je 1,3 proti dolar, je dolar šipkejši, oni slabši furajo svojo ekonomijo, imajo finančne krize zaradi kraj. Ampak to, da smo pa mi zaspali Slovenija, pa Grčija, pa Portugalska, pa tako naprej, smo pa sami krivi. Mi smo dobili čist pocen kredite, ker če bi jih vlagali pravilno, če jih ne bi pokradili, pa če jih ne bi dali slabe kredite tajkunom, pa prijateljem, bi mi danes bili tako kot Švica. Ampak to je problem, to pa ni problem evra. Medtem, ko se pa v Poljski, Češki, Mađarski, Slovaški, Litva gre zdaj v evro, če ne bi verjela, ne bi šla. Cel Baltik se je prestrukturiral, so varčujejo, tako kot je ta Benjamin rekel, da je varčuj, pa investiraj in so danes boljši, ker se rasti tiče pa uravnoteženega proračuna. Tako da to se jaz ne strinjam, zato pa imamo two-handed economist, on one hand, ne, tako da midva se očitno s tem ne strinja, evro ima bodočnost. Najlepša hvala, Boris, dr. Boris, oprosi, sam nekaj moram dodati tukaj. Ne. Več od mene vse res tukaj, kot si rekel. Ne. Ampak na Češkem, v jesen leta 97, je na mestu 10 bank propadlo. In ker so dajali take kredite, kot si omenil. Ne. Potem so pa tuje banke prišli, pa tuje lastniki in je danes Češka drugačna, seveda. Najlepša hvala, dr. Arhar. Dr. Pleskovič je prej omenil prevzetne ameriške ekonomiste, no, v ekonomistih je pa en zanimiv stavek izrekel Friedrich Hayek, ko prevzemo svoje Nobelove nagrade, in sicer čim revnejša postaja naša gospodarstva, tem prevzetnejši postajajo poklicni ekonomisti. Tudi njih se moramo sem in tja bati. Sedaj, gospodje, prehajamo na Slovenijo. In na to, kam po 20 letih gradualizma, brezglavega zadolževanja, pajdaškega kapitalizma, po meri nacionalnega interesa in še bi lahko naštevali. Usredotočali se bomo na dva vidika intervencionizma slovenske države v gospodarstvo. Prvi je prav gotovo državno lastništvo velikega števila podjetij, še posebej tistih pomembnih, med katerimi je še posebej veliko bank, in drugo je napovedano reševanje propadlih, lahko bi rekli, tajkunskih podjetij z našim, torej, davkoplačevalskim denarjem. Tako da me zanima vaš komentar o tem, kako naj se država umakne iz gospodarstva, predvsem pa kako hitro. Ja, najprej, tudi tukaj je dost neresnice, se veste. Ne? Reka resnice teče po prekopih zmot. To še zmeraj velja od Tagoreja. In reševanje teh podjetij neč ne poznam. Govori se, piše se, vse sorte. Ne. Do danes ne poznam enega primera, prosim, ne, ob raznih predlogih, tudi bank, komu bi kazalo pomagati. Čist na podlagi enostavne računice. Kakšni so oportunitetni stroški, če bom jutri dobil 500, po jutrišnjem 1000 ljudi na cesto, po socialni schemi. To je en vidik. Do danes ne poznam primera, poznam pa podjetja, ki so v težavah in ki imajo prvi predpogoj, pogledajte, da imajo ta pravi poslovni program, da je ta, bi lahko rekli, potrjen na tujih trgih, kaj gre za firme, ki se soočajo s tujo konkurenco, ne z doma, se s tujo konkurenco, ne. In v marsikaterem pogledu, poglejte, ne, jaz sem prej rekel, Angleži so pomagali banka s preko 900 milijardami. Ta Slovenija, če izuzamemo državne banke in nojno dokapitalizacijo, to zame je drugi vidik, ker dokapitalizacije so iz dveh zornih kotov. Lahko ena banka nima nobenega slabega kredita, pa ker organsko raste za omogočanje dodatnega posla.
je treba imeti večji kapital. Bančni zakon je tukaj zelo jasen. Lahko pa vi stagnirate zaradi slabih kreditov in zopet zaradi bančnih direktiv in kriterijev potrebujete dodatni kapital. Ampak kaj sem hotel reči? Ko je kriza nastopila 2008, se je v Sloveniji dvoje stvari zelo pomembnih zgodilo in pozitivnih zame. Prvič, da se je sprejela državna garancija za depozite, brez omejitve, ker je bil strah povsod, da ne bi ljudje začeli dvigati. In to se je zgodilo in ta je bila v veljavi do konca leta 2010. In drugič, da je država lahko dala garancijo ob zadolžitvi bank. In država je dala štirim bankam garancijo za 2,2 milijardi evrov. Ni plačala na podlagi garancij niti evroja, pokasirala je provizijo. Tako da, kaj je namen in kaj je ideja? Če imamo podjetja, če vemo, prvi predpogoj je, da ni lastninskega spora. Prvi predpogoj, da ni lastninskega spora. In če ta podjetja imajo ta prave programe, ki kot rečeno imajo svojo verifikacijo na tujih trgih, ne, če jim hočemo pomagati zdaj, bi bilo zelo pomembno, da bi v odvisnosti od tega dobili garancijo. Kajti, če smo danes se svojo izpostavljenostjo s krediti na meji, te morajo tudi tvoji lastniki vprašati, če veš, kakšno je tveganje, pa boš še dal dodaten denar. Na kakšni podlagi? Kako? Tako da hočem reči, se s takimi garancijami bi si lahko veliko pomagali. In ideja je bila v tem. Ideja je bila v tem. Drugič, sam sem tudi zato, da če se državno lastništvo izkazuje za neodgovorno. V bančništvu je to že v dokaz, ne? Ker po 15-16 letih ponavljamo vajo, ki smo jo delali od 93 do 97, zakaj ne zamenjaš? Zakaj ne pripelješ odgovorne lastnike? Jaz sem bil pri tujih lastnikih. Imeli smo višji delež kreditiranja kot državne banke. Celoten rezultat je bil reinvestiran in v tolarjih in v evrih. Noben ne tolar, ne evro ni bil transferja. Koga se bojiš, povejte? Koga se bojiš kot tvojega lastnika? Analize nacionalnega interesa še nisem videl. Nobene. Pa kaj so oportunitetne koristi, pa oportunitetni stroški, prostite, ne? In tak delež lastnine državne, kot je v Sloveniji, ni nikjer v soseščini, kot vi veste, ne? Tako da, treba je najti odgovorne lastnike, verjemite, da odgovorni lastniki so najprej odgovorni, potem mislijo na pravice. Ker to je v privatnem življenju isto ali pa v splošnem. Ne? In odgovorno za okolico, za to, od česar živim, prosim, ne? Se pri teh lastnikih to zavedanje reflektira. Mi smo vedno imeli določeno podporo temu še dodatno. Smo recimo delali tender za civilne organizacije, kdor izvaja svojo aktivnost v korist mladih in starejših, bo dobil našo podporo. 85 takih se je javilo. Prvi je dobil 50 tisoč, druga dva po 25 tisoč. Vse z namenom, da dokazuješ in veš, da je tvoje sobivanje in tvoji rezultati so iz tega okolja. Tisti, ki govorijo o tem, tu je banke, denar lifrajo ven, obratna je situacija. Obratna je situacija. Če jih ne bi bilo, bi bil delež tega vse manjši. Kajti logično je, da domače banke so v prednosti pri zbiranju depozitov. In če ne bi bilo te mednarodne podpore, bi bil ta delež manjši. Tako da jaz ne vem, kje so ti konkretni strahovi in zakaj je temu tako. Ne? Jaz nimam nobene analize in jaz sem jasno za to, da se dobijo odgovorni lastniki, pa ni važno, od kje so. Kajti finančna, sistemsko tveganje, kot sem že prej rekel,
ne pozna lastnine. Strah jo tudi ne pozna. Ena banka pade, bo strah proti vsem, oprostite. Zato je logika, da države odgovarjajo za finančno stabilnost. Vse po mednarodnem privatnem pravu, vse pravne osebe, registrirane v Sloveniji, delniške družbe in vse druge, so domače pravne osebe, ne tuje pravne osebe. Lastnina je pa lahko iz celega sveta. Ko se država zadolžuje, obveznice, plačuje cel svet, tehnologija to omogoča. Odpreš trgovanje za 2 ure, za 3 ure, ves svet ima na razpolago preko ekrana, da lahko plačuje, če ima zaupanje v tebe. Vi pa veste, da običajno je zaupanje do sosedov manjše kot do tretjih, ker soseda najbolj poznaš, zopet po tej logiki. Sosed je lahko najboljši sosed, ali pa največji sovražnik, se vi veste, ne? In finančni trgi marsikatero številko ne gledajo, ampak opazujejo, kaj se dejansko dogaja, kakšno je zaupanje znotraj posamezne države, med posameznimi skupinami. Če tam ni zaupanja, kako će mi se med do tretjega zaupanja, prostite? Ne. In to so te elementarne stvari, ki se jih moramo zavedati. In danes, ko je orvelski svet, ko te posod kontrolirajo s elektroniko, s onem tretjem stvari, če bi od tega živo, potem ne bi več živo, verjetno. Ne. Kaj ti, če delaš dobro in če imaš ta prave cilje in tako naprej, se ni treba nobenega bati. Najlepša hvala, doktor Arhar. Doktor Egon Zakrajšek se je enkrat na pol šali, na pol zares takole izrazil o Novi Ljubljanski banki. Rekel je, Slovenci slabo banko pravzaprav že imamo. To je Nova Ljubljanska banka. Povedali ste, kakšna bi morala biti strategija pri umikanju iz slovenskih finančnih inštitucij. Kaj pa ostala podjetja, doktor Arhar? Kaj pa Telekom? Kaj pa Petrol? Kaj pa, bom rekel, številni drugi pomembni igralci na slovenskem gospodarskem nebu, od katerih ima politika že desetletja veliko korist, davkoplačevalci pa bore majhno? Ali je v državnem interesu imeti mobilnega operaterja, prodajalca bencina in tako naprej? Gledajte, se z vami strijam. Zajednic sem slišal enega, ki je zagovarjal čudo tuji lastniki, da pa prisluškovali. Ja, Bog pomagaj, ne, če ti tako misliš, a ne? Se ne bodo znali slovensko. Si od koga, od nisi na bega, mislim, ma to, sploh se ne, človek ne pogovarja, ne. Druga stvar, ne, ki je v Sloveniji zelo prisotna, je velika tržna koncentracija, ne, ki jo ne boš najdu druge. Ker ste že omenil bencinske pumpe, vi veste, kakšen je delež, ne? Recimo, ne? Če gledaš zavarovalništvo, vi veste, kakšen je delež. Če gledaš banke, veš, kakšen je delež. Iz tega zornega kota je tudi majhna ekonomija in majhen trg zanimiv, če imaš tako pozicijo, prostite, za vsakega sposobnega gospodarstvenika. In na drugi strani, mi kot davkoplačevalci smo omenjeni sam pri slabih stvareh, da vse mi plačujemo, pa se tudi, kam pa gre ta denar? A gre k nam nazaj ali ne? Od česa pa živi zdravstvo, šolstvo in tako naprej, cela socijala? Ja, se je od nas vseh skupaj, ja ne? Se mi dajemo v skupno vreču in iz skupne vreče dobivamo. Zdaj, koliko posameznik je druga stvar, ampak oprostite, ne? Jaz mislim, da moramo biti pri teh zadevah bolj kritični. Jaz sem apsolutno za to, če imamo kakšno politiko gospodarsko. Kje so naše prednosti? Evo, kaj danes piše o lesni industriji. Pa ko prašaš ljudi v lesni industriji, pa kje so problemi? Ne? Surovine imamo. Ampak tujci odpeljo, pa zakaj odpeljo tujci? Zato, ker ti ne plačuješ. Onem, ki sekajo. Ja, tako je, oprostite. Si smo tudi tako imeli, tamle v pogajanjih, take dolžnike. Pa imaš dolžnike, ko se niso zadolžili za svoj osnovni posel. Ampak so se zadolžili zaradi kapitalskega trga ali pa zaradi fotovoltaike in tako naprej. Kje pa je potreba, da ti to imaš, če lahko imaš, hvala Bogu, ampak da zdaj bo trpela tvoja osnovna dejavnost, od tvoj osnovni posel, zato ker imaš fotovoltaiko, oprostite, pa fotovoltaiko se da prodati, tudi če je na tvoji strehi, se poznamo služnost in vse to, ne, to je, ko,
kolikor hočete izgovorov ali pa argumentov, če nekaj nočeš ali pa če nekaj hočeš. A ne? In o tem se nočemo pogovarjati, pogledati resnici v oči, stopte. In to je slabo in to je narobe. Jaz sem bil prejšnji teden na sestanku Evropske mednarodne bančne federacije v Skopju. Ja, moram povedati, da te je sram, ne? Ko slišiš, kaj so tam, kje so tam, govorim zdaj o bančnem sistemu. Kakšne imajo parametre, kakšna kapitalska ustreznost, kakšna je ono, kakšna je tretja zadeva, ne? In te vprašajo, pa zakaj grejo te stvari tako pri vas narobe, zakaj je hči boljš kot mati? To nisam ta primer, da je mati boljša od, ali ne, oprostite, hčerka boljša od matere, ne? To je še lahko marsikaterem drugem primeru. Ampak preprosto hočem reči, da mi moramo nehati s demagogijami. S demagogijami moramo nehati, a ne? Kaj ti, če smo zdaj v Evropi in v Evropi od 2004, drugo leto bo že 10 let, prosim, ne? 8 let že se z evrujem in tako dalje, mi moramo tukaj iskati vzglede, pozitivne vzglede. Se vsi od malega, otroci, če nima dobrega vzgleda v starših, pa kje ga do imelo, prostite, ne? Ti moraš, pa o pozitivnih vzgledih je treba pisati, ne se strahom, na veliko, da ti bodo ti dali spodbudo, da ti sam tako delaš. Najlepša hvala, doktor Arhar, odlična. Doktor Pleskovič. Lejte, zanj sem za en govoril iz Belgije, pa je rekel, lej, v Belgiji ne vem, kaj se toliko bojite tuzga kapitala. Več kot 50%, 60% podjetij v Belgiji so tuja podjetja, so multinacionalke, ampak polovico našega kapitala je pa na Kitajskem, v Indiji, v Ameriki, tako kama recimo Krka ima tovarne in v Nemčiji in v Rusiji in v Belorusiji in tako naprej. Ti moraš čisto obdržati, ker si res dober. Ampak zdaj vam bom povedal, recimo primer, Akron smo mi baje dali 700 milijonov do kapitalizacije, pa skoč so ti spokradili, pa ni bilo nič. Pa so pa Rusi prišli pa za manj kupili, kukaj smo mi do kapitalizacije dali za 500 milijonov, letos bojo 40 milijonov v novo halo vložili. Zdaj so že toliko profita naredili, da bojo spet hokejski klub odprli in tako naprej. Dela lek, dela super. Potem celka podjetij, ta Hela Saturnus, ne, je najboljši menedžer in podjetij tukaj. V Nemčiji je glavni operater je Vodafone, je britanski, ni nemški. Lejte, pravi eni, se NLB se ne da prodati. Prvič, zdaj me televizija prašala, kaj mislim o tem, da hoče NLB zdaj le 500 milijonov, NKB pa 400. Lansk let je NLB dobila 375 ali 400. Vsak let. A veste, koliko je v letu dni? 365. A veste, koliko je 400 milijonov pa 500? Če zdali s 365, oni naredijo na dan več kot 1 milijon zgube. In če ti kupaš pol A6 Audi, ne, ki je sam 70 tisoč, pa praviš, da je drobiš, ja če ti milijon pa pol na dan dobiš zgube, ja so da je drobiš. Lejte, zdaj pa mene skrbi, Istra Benz je bil en holding, to so bile pumpe, saj pumpe pa mi znamo upravljati, pa natočati, pa dobiš 1,5% profita, pa delavce pa vse plačeš. To smo prodali v OMV, smo dobili verjetno par 100 milijonov. Pa smo pa, ta denar bi mogel jeti v budžet, v investicije državne. Je šel pa, da je so ta skupina, je kar začela, to je bila državna firma, kupovati Fruktal, Podravko, hoteli Morje, vse zbankrotirala. Če bo pa ta državni holding tako, da bojo oni neki prodali, pa ti znar kar še zapravili enkrat, to mene skrbi. Mene zdaj eden iz Washingtona v pozoru, prav Cimos, mi smo slišali, da ima 200 milijonov lukno. Jaz ne vem, če to res. Zdaj se dal 34 milijonov. Kaj pa če bo rekli, čez 3 mesece zdaj, pa še 50, pa še 50, pa še 50. Tam je bilo jasno, noben ni objavil, po kakšnih kriterijih se je to saniralo, po kakšnih kriterij, kaj se je zgodil z direktori in sedanjimi lastniki, ki so ščrpali ta podjetje, te bi mogli biti totalno razlaščeni. Tukaj mora biti to, kar se bo privatiziralo. Sta samo dve možnosti, da gre. Ali gre čez slabo banko, kjer bo vsa ta naseda podjetja prišla, kjer bo tam tudi neki tujcev, ki se spoznajo na to, kjer bojo dali enotne kriterije, kdo bo dobil kredit, kdo pa ne. Zato, ker nekdo z Primorske je šel Cimos, pa ni šel v Livarno. Pa v Livarno bi lahko nekaj zmutil. Ampak, lejte,
eno te ekipe, ki bo zdaj saniral Cimos, pa Peko, pa tako naprej, je vreden več kot 10 milijonov. Kaj pa, če ne da 10 milijonov dol, če bo Cimos še enkrat propadil, bo zgubil. In za vsako firmo, ki bo še enkrat propadla, bo dobil en leta resta. Bom pa videl, koliko se bo upal sanirati, brez da se to organizira naredi. Najlepša hvala, dr. Pleskovič, za odličen komentar. Axel, so what's your view on privatization and state ownership? And maybe tell us a little bit more about the Chilean example. Your country has overgone serious free market reforms in the 70s and in the 80s, and the results were astonishing. You are now the richest country in South America, and in Latin America, of course, and tell us more about the ways you carried out privatization and the miseries of state ownership. Okay, but first let me ask you a question, all of you. Translate this. Naj vas najprej nekaj vprašam. Have you ever wondered why is we who have to pay taxes to government and not government who has to pay taxes to us? Ste se kdaj vprašali, zakaj mi plačujemo davke državi in zakaj država ne plačuje davkov nam? It's because government cannot create wealth. To je zato, ker država ne ustvarja bogatstva. Bogatstvo ustvarjamo mi. As a general rule, when government engages in productive activities, it's a disaster, it's a failure. And we had this experience in Chile. In kadarkoli se država odloči, da bo ustvarjala bogatstvo, se šla produktivne dejavnosti, pride do katastrofe. In prav takšne katastrofe smo doživljali v Čilu. When government owns companies, it's not the people who owns companies. It's bureaucrats and special interest groups. Tako, ko ima država v lasti tovarno, to ne pomeni, da jo imamo v lasti državljani, ampak to pomeni, da jo imajo v lasti in da z njo upravljajo birokrati in pripadniki posebnih interesov. Politiki. So, we had this system in Chile for over 50 years, from the 30s, to the 70s. Tak sistem smo imeli 40 let, učilo od 30-ih do 70-ih. Chile had one of the highest inflation rates in the world, one of the lowest economic rates in the world, and one of the highest unemployment rates. Chile je imelo eno najvišjih inflacij na svetu, eno najnižjih stopen gospodarske rasti in eno najvišjih stopen brezposelnosti. On average. Then we had a socialist president, Salvador Allende, who tried to make a socialist revolution and introduced a central planned economy. In na to je bil izvoljen Salvador Allende, socialistični predsednik, ki je želel izvesti socialistično oziroma komunistično revolucijo in začeti z centralnim planiranjem. The result was 1000% inflation, a 23% of fiscal deficit, a complete collapse of the economic system and the breakdown of democracy. Rezultat je bil 1000% inflacija, več kot 20% deficit in pa dejansko poleg gospodarskega kolapsa tudi kolaps demokracije v državi. Then we had the free market reforms, and let me tell you what happened. We privatized almost everything that the government owned. There were exceptions, but we privatized almost everything. There were also companies, all these companies were non-profitable. All these companies were making losses. Na to smo izvedli vrsto liberalnih gospodarskih reform in privatizirali praktično celotno gospodarstvo. In predvsem smo pa privatizirali tista podjetja, oziroma to so bila podjetja, ki do takrat niso dobro poslovala, ki niso bila dobičkonosna. But we found buyers, which didn't pay so much, of course. Našli smo vseeno kupce, ki sicer niso preveč plačali za ta podjetja. We opened trade, which was really protected. We brought down inflation with monetary recipes from the Chicago School. And we lowered taxes. Skratka, odprli smo zunanjo trgovino, ker je bil prej v prevladi protekcionistični pristop s pomočjo teorij čikaške šole smo dejansko bistveno znišali inflacijo. And what was the last thing you... We lowered taxes. And
znižali davke. So let me tell you about the numbers. Inflation went down from 1000% to less than 8%. Inflacija šla dol iz 1000 na 8%. Poverty fell from 50% to 11%. Revščina se je zmanjšala z 50% na 10%. Per capita income increased from $4,000 to almost $20,000. In prihodek na prebivalca oziroma BDP na prebivalca je zrasel iz $4,000 na čez $20,000. And from being a bankrupted country, we became net creditors from the international system. Iz praktično bankrotirane in propadle države smo postali vplačniki mednarodnega finančnega sistema. Now Chile is the most developed country in the whole of Latin America and probably the first country in Latin America to become a developed country. Chile je danes najbogatejša država v Latinski Ameriki in najbrž edina, ki jo lahko štejemo za razviti svet v Latinski Ameriki, ne samo svet v razvoju. And this was not a miracle. This was the result of a profound crisis. We took advantage of the crisis and we make the reforms and set the right incentives. That was it. Skratka, in te dosežki niso stvar čudeža, ampak so posledica ogromne krize, ki nas je prisilila v to, da smo sprejeli prave, trde in drastične reforme, ki so nam danes prinesle uspeh. So my advice to you is that you take a look at the cases like Chile and follow the same recipes. In moj nasvet je, da pogledate zgodbe uspehov, kakršna je Chile in dejansko sledite njihovim vzgledom. Because there is no way to become prosperous if you don't set the right incentives both for politicians to do what they have to do and for the private sector to do what the private sector has to do. Skratka, ne bomo postali bogati, če ne bomo spodbudili politike, da delajo to, kar znajo, predvsem pa gospodarstvo, da dela to, kar zna. So, that's my remark. I have many ideas about the Slovenian, but I see we have been running a little bit late, so. Najlepša hvala, Axlu, za ta odličen primerjalni komentar. Preden nadaljujemo s prijetnim druženjem, prosim za zaključno misel doktorja Žigata Andolška. Ja, torej, ker sem bil tako lepo 2 ure tiho, ne, ker sem bil tako dogovorjeni ob takem odličnem moderiranju, mi dovolite samo eno kratko refleksijo na povedano in tisto, kar se mi osebno tudi zdi, da bi moral danes odnesti od tega večera. In to je, da se praktično vse začne in konča pri človeku. Torej, govorili smo o centralnih bankah, jasno je, da bodo verjetno tudi v bodoče obstajale, da regulativa more biti, čeprav ta stane precej, ampak začne se pri človeku, torej pri naših vrednotah. Pa če rečemo, da govorimo o zmernosti, solidarnosti, odgovornosti, pravičnosti, razumnosti. Torej, vse to so tiste vrednote, o katerih so, mislim, da vsi današnji gostje spregovorili in da tudi v Sloveniji enkrat prekinemo s tem pajdaškim kapitalizmom oziroma, da smo pametni za drugega, ne pa za sebe. Tako da, hvala lepa, da ste prišli in da ste s tem pokazali, da vam je za odprto razpravo. Hvala pa tudi našim odličnim gostom, z našim tujim gostom, magistrem Axlom Kajzerom na čelu, dr. Arharjem in dr. Pleskovičem. Vas pa vabim tudi v bodoče, da nas spremljate in spremljate naš razvoj. Hvala lepa.